očitno, da je Peter prva štiri leta bil zelo delavn, pa da ste bili zadovoljni z njemu, zdaj pa, da ne bi mislili, da je on samo golaž kuhu pa piti pripravljal, bo tudi neka spregovoril Dušan Krebl. Ja, in prav lep popovdne želim, sonce smo zrihtali, golaž je štole. Jaz bom zelo kratek danes, jaz upam, da še golaž ne vzdržil samo do nedelje, ampak še za vseh štiri leta naprej, no pa da ga mu lahko vmes kaj dan skuhali ob kakji dobri prireditvi ali pa eni priliki, ki se nam bo ponudila. Najlepša hvala, ko ste prišli v takem številu, če pa v nedelo uspeh obljubljam, da se bom fajn trudil tudi naprej. No, še enkrat hvala, pa fajn se imemo danes.